Beletrina, uživo. Dobar dan, tokrat predstavljamo ponatis kultnega romana Vitomila Zupana Menuet za kitaro, ki ga na založbi Beletrina označujejo kot labodji spev lažnega blišča boja. Z mano je Metod Pevec, scenarist, režiser in igralec, tudi v filmu Nasvidenje v naslednji vojni, ekranizaciji Zupanovega Menueta. Lep pozdrav, Metod. Dobar dan. Zupanov Menuet je po mnenju literarnih zgodovinarjev z dvojno zunanjo in notranjo zgradbo in pripovedovalčevo osebnostjo v slovenski prozi izjemen in prelomen. Je bil prelomen ob prvem branju tudi zate? Vsekakor ne. To je bil roman, mislim, da je prvič išel leta 75. To je čas, ko se jaz počasi vpisujem na fakulteto in se spomnim, da v tem mojem študentskem obdobju je bil to roman, ker je bil prelomen s tem, tudi s tem, da je k neki zgodovinski temi pristopal ne samo ne heroično, ampak tudi z enim intimističnim občutkom zgodbe postavljene na osebni nivo in to je bilo takrat precej revolucionarno, precej inovativno, pa seveda, ker je knjiga, ker je roman pisan brez zadržkov, brez predsodkov, je bilo to tudi precej drzno, tako da se spomnim, da je bil takrat to, kar bi rekel, potrebno kar precejšen založniški pogum. Nekje si omenil, da je Tone Pavček, takratni urednik, moral nastaviti hrbet za izid tega romana. Jaz mislim, da ja. No. Sej on se s tem ni hvalil, ampak takrat je bilo to kar te. Ker vendarle še ni minilo tako veliko časa od takrat, ko je Vitomil Zupan imel prepoved pisanja, ko je prestal 7-letno zaporno kazen. Pravzaprav 7 let od 18-letne zaporne kazni. Omenjal si, da si takrat ravno začel študijem, študiral si filozofijo in komparativistiko. Kako je odmeval roman med takratnimi študenti, pa tudi profesori filozofske fakultete? Ja, o profesorih težko govorim, ker o tem niso govorili, saj ne, ex katedra. Tisto leto, ko sem se jaz opisal, je bilo žalostno, ker je umrl Dušan Pirjevec, ki bi o tem verjetno govoril. In se je upokojil profesor Cvirk, tako da smo ostali nekako brez teh eminentnih profesorjev. Ki bi si upali kaj reči. Ki bi si upali kaj reči in govoriti o tej knjigi. Ne? Čeprav je seveda spet vprašanje, kaj bi profesor Pirjevec povedal Vitomilu Zupanu, ker sta bila seveda soborca, po drugi strani pa precej. Ampak prijatelja sem nekje zasledila, ne? Ja, zelo ohlajena prijatelja, bi jaz rekel. Vsaj, kakor poznam neke zgodbe. Ampak to je že tračno. Kakšen je bil pa Zupanov odnos do partizanstva? Nekje ste omenjali, da ste imeli celo njegovo partizansko knjižico, nek dnevnik, če se ne motim. Ja, jaz sem, zdaj pa res ne vem, katerega leta šlo, pa za neko obletnico smrti delo za televizijo Slovenija dokumentarni film o Vitomilu Zupanu, naslov je bil Mrki kombo, kar je bil Vitomilov taborniško ime. In pove veliko o njema, ne? Ker je bil mrk in je bil, kondor je le največja ptica, ne? Ki najdlje leti. Zdaj sem se pozgubil, kaj sem rekla? Se pravi, kaj sem vprašala? To mi je všeč, da sem pa pozabila. Ne, zdaj sem bila že v naslednji temi. Sprej, kakšen je Zupanov odnos do partizanstva? Aha, to seveda, ja. Njegov odnos do partizanstva je bil nespremenjen, kljub temu, da ga je režim obsodil na 18 let zapora in da je veliko te kazni prestal in da je skoraj umrl od tuberkuloze v tem zaporu. Jaz se spomnim, da ko je umrl maršal Tito, je on oblekel uniformo in se v uniformi poslovil z besedami, kar je bilo že kar precej distance do v določenih krogih in se poslovil z besedami, to je bil vendarle moj komandant. Ampak to je bilo že v 80-ih, ne, potem? Tako je, ampak on je to ločil, kaj je njegov komandant in kaj je nekdo, ki je vodil po vojni komunistično partijo. Ne. To sta bili za njega dve stvari. In do partizanstva je ves čas imel, se mi zdi, zelo afirmativen odnos, kljub temu, da so ga seveda ravno borci najbolj napadali po izidu
menueta za kitaro. Partizanska torbica je pa kar zgovoren, bi rekel, majno simbolno vrednost. Ko sem pripravljal gradivo za dokumentarni film, so mi rekli, pa je to obiskat vdovo od njegovega komandanta, neposrednega komandanta. Po naključju sta oba živela v Murglah. In sta bila, ko sem jaz to delo, že oba pokojna in sem šel do te vdove in rekla, joj, škoda, ko niste prišli prej. Res ste zamudili, Vitomilje prihajal k nam pogosto in ker doma pač so bile razmere take, kot so opisane v igri s hudičevim repom, je pač to partizansko torbico shranil pri svojemu komandantu in je potem ostala pri njegovi ženi. Skratka, žal je rekla, nimam več, te torbico sem jo dala v muzej, ne vem, takrat novejše zgodovine ali revolucije ali kaj bil. Tako da je ni več, imam pa tisto, kar je bilo v torbici. Jaz si rekel, torbica, ko susnja me ne zanima in je prinesla v eni vrečki, vse to, kar je bilo v torbici, in tam je bil rokopis patra, Panterja Dinga, tam so bila pisma, ki sta si jih pisala z Jožetom Javorškom, tam je bila zadolžnica, ki sta ostala partizana, Vitomil Zupan in Josip Vidmar, dolžna tok in tok lir neki šivili, ki ima je iz padalske svile sešila pižame. Te so tako zanimive osebne stvari so bile, in bili so prečudoviti akvareli, ki jih je slikal takrat, same take lepe nežne kopalke. Skratko v tisti knjigi je bilo precej zanimivih stvari. In je bilo zanimivo, ker bi to neka časovna kapsula, ki je povedala, kaj je njemu res pomenilo. To sprašujem zato, ta odnos do partizanstva me je zato zanimal, ker je roman Menuet z vitalizmom, filozofskim eklekticizmom in to slogovno raznolikostjo odprl drugačne možnosti pisanja o vojni tematiki. In to v sredini 70-ih, prvič je šel leta 75, kar je precej hitro, ne? Precej hitro za precej drzne besede, no. On je bil mrsečen pred časom, ki ga je teda je živela Slovenija. To ni edini primer. Recimo, če vam povem, da je v arhivih še vedno en kup scenarijev, ki jih je on napisal. Vitomil Zupan je po vrnitvi iz zapora dobil zaposlitev v Triglav filmu. In je takrat samo sedel, hodil v službo in pisal scenarije, večino teh ni realiziranih. Ampak on je pisal takrat žanrske filme. On imel predsodkov do žanra, takrat je bil pred nas zelo. Ne? On je pisal kriminalke, tudi za Radio Slovenija. Torej, tudi v tem pogledu je bil predčasen. Tako da na eni strani imamo njegovo veselje in navdušenje žanrom, na drugi strani pa seveda se je popolnoma spremenil tudi v pripovedništvo. Razlika med Vitomilom Zupanom pred vojnom. To so tisti sloviti trije romani, ko je bil fabulist, tak res strog, klasičen narator. Pripovedovalec v tretji osebi se seveda v tem obdobju dobesedno vrne k sebi. Mm-hmm. In tudi on v svojih knjigah, te, ki so nastali kasneje, nikoli ni govoril kot o romanih. On je vedno rekel, moja knjiga. Roman se dogaja na dveh prizoriščih, se pravi v Španiji in Sloveniji. Oziroma, ja. Da. In v dveh dogajalnih časih in tudi film, ki ga je leta 80 posnel Živo in Pavlovič in vas angažiral za Berka, za glavno vlogo, se pravi nek alter ego Vitomila Zupana, je postavil na dve prizorišči, drugače pa ta film ni imel zelo velikega budžeta, ne? Se pravi, ni bil izjemno finančno podprt kot nekateri drugi, ki so se v istem času snemali. To je pa zdaj zelo težko odgovoriti na to vprašanje. To so bili drugačni časi. Imeli smo državnega producenta in pri državnem producentu je bilo tudi tako, da budžeti nikoli niso jasni. Ali ste bili so to časi inflacije. Torej, tako da pri tem filmu je šlo, jaz temu rečem, ne vem, koliko je to slovenska beseda, da je šlo za nek inat film, za kljubovanje. Takrat se je hkrati snemal pač režimski film, ki ni bil nikoli končan, to je Dražgoška bitka, ki je imela namen postati
epopeja. Ampak ta je bil pa najdražji menda vseh časov. Zelo verjetno, ampak to ravno zaradi tega ina, to občutka. Takrat smo mi, se pravi film, ekipa je ostala brez ljudi, brez opreme in je pravzaprav to ekipo bila sestavljena iz ljudi iz cele Jugoslavije, tako da tudi direktorca filma je bila iz Bosne, Vera Mihečjolič. A veste, takrat je zgledali to približno tako, v snemalni knjigi je pisalo nekaj, potem pa je že kaj Pavlovič slišal, da imajo tam gor oni v Loških hribih tanke in je rekel Žika, hoču tankove. In jih je dobil. In jih je dobil, so pripeljali z vlakom iz Mostarja tanke, on jih je poslal na vrh Nanosa, koliko to stane, ne vem. Takrat je bilo to drugače, res, tako da o proračunu je težko govoriti, dejstvo pa je, da je na koncu ta film bil top drag, da je imela takratna Viba filma, ne, finančne težave, neke prisilne postopke, likvidacije, ne vem, često še, ki so bili tako zoprni, da sem tudi jaz ostal brez honorarja. To sem zasledila v enem podcastu za spletno stran RTV Slovenija. Takrat je bilo, skratka, končalo se je tudi precej narobe, no. Finančno narobe. Ja. Omenjate tudi, da niste pričakovali, da boste vi angažirani za to glavno moško vlogo. Je kako? Da ste pričakovali nekoga kot tipa Rade Šerbežija, recimo. Če pa je, s takimi igralci je Žika Pavlovič pred tem delo, se smo vedeli, da in tudi v Sloveniji, kadar je pred tem delo, so bili res samo ti prvo kategorni igralci, kot za nek naturščik. Še tako je bilo sumljivo mi predstavljeno, ja, Žika je videl eno tvojo fotografijo in zdaj te hoče, jaz rekel, fotografija, kaj bo top. Nisem bil jaz takrat, tudi nisem bil razpoložen za to, ker je bila ta igralska izkušnja pri mladinskem filmu Kozorjo jagode zame, ko bi rekel, neprijetna. To je bilo pa dve leti prej, ne? Mislim, da... Ne, točno, ja, kakšne dve leti prej. Tisto je bilo zelo tako, kako bi rekel, tako, da greš, da si vesel, da je konec in da ne bi nikoli več. Jaz sem takrat potem študiral komunalno književnost, že filozofijo, po noč sem delal kot portir, vratar v pekarni in me je poklical Peter Zobec z rečečim glasom. E to, to moraš prijeti na audicijo, daj, to je nujno. Se rekel, jaz ne bom. Ok, znove pa angažirati ljudi, ne? Ja. Pa tako nujno, pa nujno. Pol je rekel, pa mora, sem rekel, ne grem. Pa to je Žika Pavlovič. Sem rekel, ok, Žika Pavlovič, se grem, se itak imam šanse. Ker sem pričakoval, da bo to odigral Rac ali pa do teh. Tako da sem. To presenečo. Tudi omenjate, da se vzdi, da ste bili malo premladi za to, ne, vlogo? Ja, absolutno. Sem bil takrat res rosno mlajši, kot je bil Vitomil. Ampak takrat so rekli, ja, so bili vsi partizani zelo mladi. Ampak potem so le ugotovili, da tudi ta Vitomil, oziroma da ta Berg, da imam posebno v sebi nek cinizem, ki ga jaz mogoče, da sem jaz za njega premlad. In potem so pač rekli, da imamo ga vršiti v bazen, a ne? To bi se rekla v Bife Julči, kjer je Vitomil gostoval, ker je čez cesto živel. In potem sem hodil v Bife Julči in... Da bi se navzeli tega Zupanovega vitalizma. Ja, predvsem cinizma, sarkazma. Pa tako zelo so bili tudi različni napotki, razni dramaturgi so mi rekli, da ne gledam, kako on kadi, da ne bi se ga učil posnemati. Potem se z Vitomilom spostavlja nek odnos... in je že takrat postalo jasno, da ni nobene potrebe, da bi ga imitiral, da to ne bo dober. Da delamo zdaj neko repliko, neko kopijo Vitomila s tem Berkom. Čeprav je bilo zanimivo takrat, takrat ni nihče govoril, kdo bo igral Berka, ampak kdo bo igral Zupana, Vitomila. Toliko so to poenotili, toliko je bilo to na nek način kao autobiografsko. Toliko je bilo znano, da je, ali pa je znano, da je Zupanova proza v resnici autobiografska. Ja, čeprav, no ja. No, v ospredje romana je postavljeno vojno dogajanje leta 43, kjer dogajalni kraji sledijo nemški ofenzivi na Mokrcin Krim. V drugi plan pa je postavljeno to otočje Majorka leta 73, ki pa na nek način... problematizira to vojno, oziroma vojno dogajanje. Se pravi, obe prizorišči in te neki oba ta dogajalna časa pa povezuje Berg, Jakob Bergant.
kako ste ga nekako vi doživljali ob branju kot tega interniranca, partizana ali predvsem ilegalca ali nekega svobodomiselnega človeka, skratka? Oh, če sem bil iskren, se sem spomnil več tega, kako sem to doživljal. Ali pa mogoče, kako ga je Živojin Pavlović, kako vam ga je predstavil? Mislim, kot takrat je bilo v zraku predvsem to, mislim, jaz sem zdaj postavil nekakšen avatar tega filma, ne, ker pač nikogar več ni, ne, od teh glavnih avtorov, ampak takrat se je treba zavedati predvsem nečesa, da sta bila Vitomil Zupan in Žika Pavlović, ko bi rekel dve, da sta bili to dve imeni izrazitega, močnega, bi rekel, porečništva, ne, ne tega, kako so se nekateri vklicali kasneje za disidente, pa to niso bili, gre za dva, za dve osebi, ki sta oba ogromno dejansko vedela. Vitomil toliko, da je šel v zapor, Žika Pavlović pa toliko, da je bil ob karjero, da so mu prepovedali srbi delo. Skratka, gre za, in to je bilo takrat predvsem uspredil, da sta se zdaj tokrat tukaj na enem filmu združili dve taki, kako bi rekel, disidentski sili, dva mogočneža. Dve neki kulturni ikoni. Ikoni, recimo kulturni ikoni, ampak predvsem vsi smo vedeli, da če bosta pa ona dva skupaj, da bo to počel, da se pripravlja. Ja, in to smo imeli, vsi smo se tega zelo zavedali, tudi jaz. Ko sem govoril te replike, ne, da sem za naše gozdove, nisem pa za eno partijski sistem in podobne stvari. Sedaj sem proti Hitlerju, proti Mussoliniju, nisem za eno partijski sistem, sem pa za naše gozdove. Ja, ne, to takrat govoriti leta 79 in 80. In to ni samo to, ne, še vse ostalo, se smo videli, kako se to aranžira, kako se stvari postavljajo, je bilo izjemno. Kada jaz se spomnim predvsem tega občutka, da sem zdaj padel v službo, kako bi rekel, frontalnega napada na režim, ne, nekaj. In to me je bolj označevalo, kot pač, to sem moral prevzeti. Ne. Čeprav film ni bil prepovedan, ne? Mislim, minirali so ga drugač. V Sloveniji nikoli ni bilo uradnih prepovedi. To je bilo, nikoli ni bilo uradne cenzure. Vedno so bile... Ni pa imel nekega medijskega pompa, ne? Seveda. Oglaševanja, distribucije. Če je bil državni producent, potem seveda tudi obstajajo mehanizmi, da se prepreči. Ne? Dobiš vabilo za festival, pa ga preslišiš. Se zdaj dogaja podobno, ne, s kakšnimi, ve, poznamo te kitajske zgodbe, iranske zgodbe, ne, s filmi. Ni bilo pri nas tako hodo, da bi režiserje zapirali, ali podobnega, ne. Ampak, ja, če mu režim ni bil naklonjen, potem je bilo pač težko. Čeprav v Vakan so ga pa povabili film, ne? So, ampak malo kasneje, ne? Dve leti kasneje sem nekaj prebrala, ja. Tako da ni mogel v tekmovanje. Ja, tako, tako. Na nek način so ga vseeno blokirali. Se pravi, Menuet, bi lahko Menuet brali tudi kot roman strasti. Čeprav so ženske opisane precej klišejsko, ne? Pa v romanu nekako manj klišejsko, kot bolj mi je sporen film, ker se tega vprašanje tiče. Film je zelo, tle pa Žika Pavlović prinesel en srbski mačizem, ki mi je bil tuj že na snemanju. In tudi kasneje, to so stvari v filmu, ki jih jaz nisem razumel. Niti napotkov nisem razumel, tako da takrat sem se počutil tako malo. Danes je pa to kar zanimivo, ja, bi bilo zanimivo prav tako obravnavati, ne. Se mi zdi, da tudi v romanu, ne samo tem, je, ker se Vitomila tiče veliko tega, no, tudi zasebno je Vitomil se znal kar lepo hvalisati, ker se tiče teh erotičnih zadev. Je bil precej uspešen na tem polju. Ja, uspešen, ampak on se je hvalisal tudi, ko je bilo to že bolj teoretično, no, ko je bil že bolan in star. Resnici ne ljubo šlo za neko nečimrnost, ki jo je on vsečas gojil. Kot po drugi strani, da bomo zdaj, on je bil tako, a veste, zelo, tako ga jaz vam spominil, on ima neke nenavadne viteške vrline, ob njih pa še ta dekor nečimrnost in tako. Tako da, pa seveda potem po zleti se je pa pridružil ta, kako bi rekel, ta je, sem temu rekel, nežni sarkazem, ne.
za tiste, ki tega niso znali razumeti, je bilo to kar naporno. Tako da težko rečem, ok. Morda še ta... Če bi pa govorila o teh ženskah, pa se mi zdi, da je to razlika, mogoče so pri Vitomilu bolj kazanovske. Mislim, pomembna tema je v njegovi siceršnji literaturi, ne? Po določene mere pa tudi v Menuetu. Pa še o ta motiv moškega prijateljstva. V Menuetu je to zgodba o Berku in Antonu. Antona v filmu Živojina Pavloviča igra Boris Juh. Vi pa Berka, kako nekak bi ta motiv še bolj pojasnili? Tukaj smo se tudi predvsej potem ugibali in Vitomila to nihče nikoli ni vprašal. Ampak ve se, one odhajajo v to Španijo. Ne? Takrat, ko nihče ni iz Slovenije prav množično hodil. In on ni hodil turistično, on je hodil strastno, on se je vsedil v avto pa se odpeljal. In je tudi potem si želel, da bi on nam pokazal lokacije, kamor hodil. On je to je malo zelo osebno. Španija, kot recimo ta namerno, kot seveda, kot ena, ko bi se rekel, kot ena scenografija strastina, ne, kot ena. Po drugi strani pa, kaj so še rekli? Se pravi, to moško tovarištvo. Ta motiv, ne, ki je pa ja. V bistvu za roman precej pomemben in tudi v filmu zelo poudarjen. Veste, tukaj pa, tega pa najbrž ne bomo nikoli res odkrili in razumeli. Ampak iz tega mojega raziskovanja, predvsem ko sem delal ta dokumentarni film, se mi je zapičilo seveda ime Antona Ocvirka, ki z Ocvirki in Vitomil sta bila velika prijatelja. Tovariša dolga, mislim, tako da je pač bilo neko prijateljstvo in mogoče ni naključje, da je ta Anton v romanu Anton. Ne? To je ena stvar. Druga stvar je, veste, ne, če obrnemo to, ne, na drugi strani, ne vemo, da je bilo eno zelo strastno sovraštvo med Vitomilom Zupanom in Jožetom Pirjevcem, ki ga Vitomil Zupan nikoli ni imenoval s pisateljskim imenom, Jože Pirjevec, ampak vedno Brejc. Jaz sem pa od partizanske torbice nasel blazno nežno popisovanje, ki jih je pisal Jože Javoršek, Vitomilu Zupanu. Tako nežno, da podvomiš, da je to zgolj prijateljstvo. Zdaj pa, kako se je to končalo, pa zakaj se je to končalo, ne vem. Ampak če je to, če je tega, teh listkov, Vitomil Zupan ni zmečkal in vrgo stran, ampak so bili v 70-ih letih še vedno v njegovi, pa ne v 80-ih, ko sem jaz to delal, no, v 90-ih. Še vedno v tej partizanski torbici, ne vem. Recimo, mogoče je zadi njegov prijatelj, Josip Otahal, zdravnik, ki mu je rešil življenje, in njegov prijatelj iz otroštva, ker sta bila skupaj tabornika, in sta bila prijatelja ves čas, in kot sem rekel, on je bil pulmolog, kako se reče, operiral ga je tle v mladiki, ker bi sicer umrl, ker je imel popolnoma zalepljena pljuča. In Vitomil ga je vedno, tako mi je rekel Josip Otahal, z Silvestrovo poklico. Je lahko bil kjerkoli, kadarkoli, vedno za Silvester ga je poklical, voščil srečno novo leto in ga kot nekega prijatelja, tovariša ohranil do svoje smrti. V enem od podcastov na spletni strani RTV Slovenija ste ob izidu restaurirane verzije filma dejali, da je razlika med filmom in romanom ta, da je v filmu erotomanstvo križano z ideologijo, česar da v romanu ni. Kako bi to še posebej pojasnili? Je, to se mi je zdelo v filmu malo silno, ne. Ti odnosi, predvsem za to vlogo Katarine, ne. Je Vitomil, mislim v tem primeru, vi je Žika Pavlovič hotel, da s tem, ko je Berg seksualno grob nasilen do Katarine, da je s tem pravzaprav ponižuje ideologijo, ne.
jo prezentira, zdaj ta Katarina. To se meni osebno zdelo že takrat in vaš čas preveč špekulativno, ne? Premalo utemeljeno, premalo povezano s to neko karakterizacijo osebe, ki nastopa in na nek način zamujena priložnost, da bi bila ta oseba predvsem povezana s svojo ženskostjo, ne, v politiki, v vojni in tako naprej. In je potem zgolj neka abstraktna oseba. Ampak, veste, to je to neko, ne vem, poniževanje preko spolnosti. Nekaj takega je. To je bila ideja, ampak koliko je pa to smiselno, koliko je to v resnici utemeljeno, je pa drugo vprašanje. Menuet za kitaro danes velja za najpomembnejše Zupanovo delo, glede na pač ostala Zupanova dela, zakaj? Verjetno ravno zaradi te prelomnosti. Ker jaz mislim, da so tudi drugi romani seveda odlični. Jaz sem recimo z veseljem prebral tudi vse njegove predvojne romane, tiste, ki jih je v kovčku nosil po svetu. Potovanje na konec pomladi, recimo, je zelo lep roman. Uh-huh. Ampak, se pravi, tako da, mislim, zaradi te prelomnosti je postal pač ikoničen, ker je bilo to takrat, ker je ta roman spremenil nekaj na področju slovenske literature v odnosu. Mrsikdo si je potem roman upal pisati drugače. Ta roman je odprl neka vrata, neka svetloba je vstopila v ta pisateljski prostor. Uh-huh. Tak je moj vtis. Po presoji Matevža Kosa, ki je napisal Spremno besedo, pa Menuetu za kitaro, konkurirata vsaj še romana Potovanje na konc pomladi, ki ste ga omenili, in komedija Človeškega tkiva. Gre za Zupanovo pisateljevanje neke najvišje vrste. Da, še kakšna zadnja beseda? Morda, katera replika razen te nisem za enopartijski sistem, sem pa za naše gozdove, se vam je iz filma najbolj vtisnila v spomin. Veste, ko enkrat igraš v enem filmu, se spomniš predvsem težav, ki si jih imel z interpretacijo, s tem prenosom. Jaz se predvsem tega spomnim, ne? Ker je, a veste, govoriti neke tekste, ki ne izhajajo neposredno iz iz neke čustvene kontinuitete, iz neke interakcije dialoške. To je težko. Uh-huh. In v tem filmu je nekaj takih stavkov, ki jih je bilo treba povedati, pa so v resnici tako, ideološki, programski, ne izhajajo iz te interakcije. Take stvari je lažje povedati, ne? Če se mi da pogovarja. Če morate vi zdaj dati izjavo, povedati nekaj pametnega, ne? To je, tega se bolj spomnim. In tega kar nekaj je. Se pravi, kako bi to zvenelo čim bolj naravno? To vam je bilo. Ja, kako za te besede pripeljati neko strast, neko čustvo, ki bi to podpiralo, ne? Ni tako enostavno, sploh če si star 20 let, ne? Je. Čeprav je pa ta replika, nisem za enopartijski sistem, sem pa za naše gozdove ponarodela v bistvu, ne? Posod se jo citira. Ja. Pa je taka programska, se pravi, težko izgovorljiva, kot omenjate. Ja. Pa seveda, ne, mislim, da je ključno pri vsem skupaj tukaj, smemo pozabiti na naslov. Ja. Naslov romana in na naslov filma, ne. Medtem, ko ima roman naslov Menuet za kitaro na 25 strelov, se pravi, dobimo to vojno dimenzijo v podnaslovo, hkrati pa je zelo zapeljiv poetičen začetek naslova. Imamo pa seveda brutalen naslov filma, Nasvidenje v naslednji vojni. Za katerega menda nihče ni vedel, da bo ga Živojin Pavlović preimenoval, ne? Nasvidenje v naslednji vojni je ena replika iz romana in se je kar naenkrat menda pojavila, ne? Morate vedeti, da vmes je bila smrt Josipa Broza Tita, ne? Se je zgodila med snemanjem, ko smo bili mi v Španiji. Takrat je on umrl, to je bilo v maja, smo snemali v Španiji in on je le bil Srb, ne. On je vendarle vedel, kakšno je pravzaprav neko protijugoslovansko razpoloženje v Srbiji. On je vedel, bolj kot smo se mi zavedali, da so
v ozadju že predatori, nacionalistično razpoloženi in tako. Ne. In je na nek način v bistvu že napovedal to vojno, ki se je zgodila v 90-ih. Vizionarsko. Mi smo pa rekli, ne, no kaj, zakaj, nočemo te vojne. Ne. Smo bili zelo proti temu naslovu. Ne, bo to zadnja beseda, Metod, lepa hvala za pogovor. Ni zakaj, hvala vam. Beletrina, uživo.